V deveti deželi 100 slovenskih pravljic iz današnjih dni. Založba Mladinska knjiga. Slovenska ljudska pravljica za nikrni mož. No, zdaj pa še ena, pa nekoliko daljša, ampak nič manj zanimiva zgodba o ženi, ki je imela nekoliko omejenega in nekoliko zanikrnega moža. Pa naj takoj povem, da se ta zgodba srečno konča. Ker je mož najrajši jedel pa spal, je morala žena opraviti vsa glavna dela pri hiši. Mož je bil zato večkrat kregan, večkrat je bil tudi tepen, pa ni nič zaleglo. Nekega dne je pa morala žena iti od doma. Možu je dobro naročila, naj varuje piščeta, da jih kradljivi jastreb ne odnese. Žena je odšla, mož je nekaj časa varoval koklo pa piščeta. No, pa se je kmalu naveličal in seveda je zaspal v senci. In ne bodi ga len, prileti mimo jastreb, pa odnese eno pišče. Žena pride domov, takoj opazi, da eno pišče manjka. Gre klicat moža. Ko ga najde, speče ga pod hruško, popade palco in ga pošteno našeška. Drugi dan je žena spet morala na pot. Zdaj je možu še bolj naročala, da naj pazi. Pokazala mu je pa tudi lonec, ki je stal na polici. In mu zabičala, naj se ga nikar ne dotika, ker da je v njem strup. Seveda pa v loncu ni bil strup. Med je bil, s katerim se je žena po napornem delu rada sladkala. Ubogi mož se je bal, da spet ne zgubi kakšnega piščeta. Pa kaj naj stori? Pa je potuhtal na zadnje svoje in je vsa piščeta povezal z vrvjo, češ, no, takole jih pa jastreb ne bo mogel odnesti. Zdaj je brez skrbi zaspal pod hruško. Jastreb pa ne bodi ga len prileti, skremplji zagrabi pišče, ker pa so bile vsa povezana, je vsa zdignil in vsa odnesel. Ko se mož prebudi, vidi, da ni nikjer nobenega piščeta, ga popade groza. Če me je žena že zaradi enega piščeta tako neosmiljeno pretepla, jaz dele ne bo pa gotovo ubila. Kaj naj stori? No, pa mu šine v glavo. Če pa že moram umreti, je pa bolje, da se kar sam zastrupim, kakor da bi me žena ubila. Vzame z police prepovedan lonec in ga izprazni do dna. No, tako. Zdaj mi bo pa takoli tako kmalo konec. Si misli potrt in se uleže na posteljo, ter nesrečnik čaka smrt. Žena se medtem vrne, hitro gotovi, da piščet ni. Odvihra v hišo, pa najde moža, kako je stegnen na posteli. Praša ga po piščetih, on pa v smrtnem strahu po pravici pove, kaj in kako se je zgodilo. Žena popade debelo palico, zaupije nad možem, ti lenoba grda, ti levi tat, 100 palcev te bom tako mlatila, boš že videl. Ne, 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 nehaj, nehaj žena, zastoka mož. Ni me treba tepst, se bom tako ali tako vsak čas umrl, ker sem ves strup iz lonca snedel. No, zdaj pa še to. Zdaj pa jaz vidim, da pri tebi zgrda nič ne bom dosegla. Po teh besedah žena trešči pisalo kot in se začne na ves glas smejati. Možu pa med smehom pove, naj kar ustane in naj gre nazaj na delo, saj v loncu sploh ni bil strup, ampak med. No, najbolje, da drug z drugim potrpiva in pridno delava. Samo tako bo najino življenje mirno in srečno.
Ja, ja, tudi jaz tako mislim. Je mož planil z postelje, vesel, da mu še ne bo treba umreti. Ljuba moja žena, sedaj bova pa zares drugače začela.